Jaz sem iz poslednjega rodu, ki ga je dal Viganc. V prvo zarjo moje mladosti utripajo iskre iz vigancev in odmeva žvenk kladiv. V žaru železa raste iz mraka očetova senca, urno se giblje v ritmu dela, prestane in se utrne kmalu zavedno v mrak. Na nasprotni strani ognjišča udarja mati. Ona ne sme in ne more odnehati, da se obdrži ogenj na ješi, kakor na žrtveniku Božice veste. Tako dobi tudi sin svojo dediščino, kladivo, ki pada na uporno in trdo gmoto, jo zvija in stiska kakor trdo in živo življenje človeka. Iz ognja, kladiva, trpljenja in bolečine pa zraste nova, čista lepota. Kovaški mojster Joža Bertoncelj, rojen leta 1901 v Kropi, je še vedno najpomembnejše ime na področju sodobnega oblikovanja železa v Sloveniji. Z naravo železa se je začel spoznavati že kot otrok, v Vigencu, tako kot generacije kroparskih žebljarjev pred njim. Svojo uporno naravo in vero v umetniško poslanstvo se je dvignil nad trdo kovaško življenje in Kropi s svojim delom ustvaril trajen spomenik. Njegova dela odražajo izjemno poznavanje in spoštovanje tradicije starih kovaških tehnik. Iz grobo obdelanih kosov železa je največkrat brez poprejšnjih skic snoval in koval najrazličnejše porabne in okrasne predmete, v katerih je že od začetka skušal uveljaviti tudi svoje kiparske težnje. Umetno kovaštvo so v Kropi prvič poskušali uvesti že leta 1901, kmalu po ustanovitvi žebljarske zadruge v Kropi, ki je po propadu Fužin ob koncu 19. stoletja nadaljevala železarsko tradicijo kraja. Prvi oddelek za umetno kovaštvo je bil vzpostavljen potem, ko so se trije zadružni delavci izučili umetnega kovaštva na večmesečnem tečaju obrtno-pospeševalnega urada na Dunaju. Novo pobudo za ustanovitev delavnice za umetno kovaštvo je nato leta 1936 dal ravnatelj zadruge Jože Gašperšič, ki se je z umetnim kovaštvom seznanil na svojih številnih poslovnih potovanjih po Evropi. Po njegovem je bil glavni namen ustanovitve delavnice obnoviti umetnost, ki je že dolgo živela v Kropi, in poudariti ustvarjalno moč posameznikov. Med njimi je bil v prvi vrsti mladi zadružni delavec Joža Bertoncelj, ki je v novo ustanovljeni delavnici za umetno kovaštvo prevzel mesto risarja, načrtovalca umetnokovaških izdelkov. Eden od teh izdelkov je ohranjen tudi v Kovaškem muzeju. Med prvimi večjimi naročili so bili umetnokovaški predmeti za jugoslovanskega ministrskega predsednika Dragiša Cvetkoviča in za dvorne poletne hiše, med njimi za dvorec na Pokljuki. Avtor večine zasnov je bil Jože Bertoncelj, ki ga je slovenska javnost že prepoznala kot mladega nadarjenega oblikovalca umetnokovaških izdelkov. Bertonclja je v mladih letih zaznamovalo tudi živahno kulturno življenje v Kropi. Za predvojni ljudski oder je Bertoncelj slikal kulise, zanimal pa se je tudi za ljudsko umetnost, zlasti za poslikano pohištvo in slike na steklo. Slikami na steklo
Te so bile nekdaj delo preme kroparskih fužinarskih hiš, so bili povezani tudi njegovi prvi resnejši slikarski poskusi. Želja po širšem likovnem obzorju ga je že pred drugo svetovno vojno povezala s kiparko Lizo Hribar iz Ljubljane. To prijateljstvo med mojo mamo Lizo Hribar in Jožem Bertoncljem se je nekako začelo leta 1937, torej pred drugo svetovno vojno, ko je ravno Jože Bertoncelj začel svojo kariero v Kropi in očitno je hodil tudi na obiske v delavnico Janeza Resmana v Radovljico. Ja, Resman je bil rezbar. In tako in se zanimal tudi za delo Lize Hribar. Ona pa je opazila, da je zelo talentiran in ga je začela spodbujati, da bi napredoval prav tudi v kovaštvu. Tako je potem večkrat zahajala v Kropo in ko se je leta 1939 poročila, si je želela tudi svoje stanovanje opremiti s temi kovaškimi izdelki in je začela naročati. Tako so nastali teli svečniki, tudi ta, ki stoji poleg mene, lučke in drugi izdelki. Potem je pa prišlo leto 1947, ko so pa moja starša aretirali v maja. Takrat je pa mama ostala brez vseh dohodkov, brez in delavnice in vsega. Takrat so pa zopet kroparji pomagali, se pravi, Joža Bertoncelj je imel to idejo, naročimo pri Lizi jaslice. Tako so nastale posebne jaslice, kroparske jaslice, ker ne le, da so veličastne, ker nastopajo tam tudi sveti trije kralji s konji in kamelami, ampak najbolj posebna in prisrčna, bi jaz rekla, prisrčen dodatek, so štirje koledniki. Ponavadi so se bili bolj vaški reveži, ne, ki so si pa s tem potem nabrali nekaj denarja. Dejansko no, je še ves čas potem sodelovala z Jožetom Bertoncljem. Prijateljstvo je pa res potem trajalo vse življenje in še vedno no, je naša družina kar precej povezana z družino Jelenc. Ja, moj spomin na Bertoncelja sega v otroška leta. Smo živeli skupaj v skupnem gospodinstvu. In je, kadar je prišel domov na kostilo, na južno, mi pravimo, se je veliko govorilo tega drakovana. In sta se z mamo pogovarjala, pa zatem, kaj je naredil. In recimo, kot zanimiv, sem je to zdel, da je zmaju, takmo zmaju, je pravil pes. Zaradi položaja, kakršen mu je, ker čepi kot pes na zadnjih nogah, to se meni kot otroku čudno zdi. Zmaj je pravzaprav pravlično bitje. Nima nobene zveze s psom, ampak njegovi pa zgleda, da imajo. No, tega zmaja je naredil nekako, kot potem en pravu, kot en ptič Feniks recimo, ampak kroparski, da je iz pepela ven ustane. To se pravi, da ima eno pravlično moč. Iz teh pogovorov ob mizi, smo čeveli skupaj, je potem pro meni ratov en zanimanje za to kovaštvo. In verjetno sem se zaradi tega odločil, da se bom s tem ukvarjal. Zdaj šole ni bilo, več ali manj, sem se sam naučil, sem pa že pri 14 letih hodil k stricu v delavnico, ki je imel tve v Kropi, takrat se je presedil v Kropo. In smo že takrat mi je pokazal, kakšno, mrske mi je pokazal, sicer jaz kot otrok, pač
malo sem že zapoparil. Lahko rečem, da me je on navdušil, predvsem zaradi njega sem ta težo grijel, ampak zanimiv poklic začel opravljati. Joža Bartoncelj je bil mojster umetnega kovaštva. Njegovi izdelki so iskrivi, živahni, kot je bilo njegovo življenje. Tudi ta zmaj, ki je pred njegovo hišo, je tak kot on. Rekel je, da mora biti preklenjen z verigo, da ne bi letel za kiklam po krop. Kroparji so ga imeli za posebneža. Še po zimi je hodil v irharcah in bos po snegu. Imeli so ga res za nenavadnega. Danes vem, ko se ga spominjam, da je živel življenje, kakršnega so živeli njegovi predniki, starši in celo njegova generacija. Ustanovitev državnega podjetja Dom za domačo in umetno obrt v Ljubljani leta 1946 je bila ključna za prepoznavnost Joža Bertonclja in kroparske umetno-kovaške delavnice. Trgovsko podjetje Dom je imelo več poslovalnic v Ljubljani, Mariboru in na Bledu, izdelke slovenske domače in umetne obrti pa je tudi izvažalo. Po zaslugi tega podjetja so kroparski kovaški izdelki postali del opreme slovenskih domov. Kropa pa obdržala sloves kovaškega kraja. Bertoncelj si je po vojni skupaj z Jožetom Gašperšičem zelo prizadeval za ohranitev kroparskega umetnega kovaštva. S tem v zvezi pa tudi za nadaljevanje izobraževanja vajencev umetnega kovaštva, ki je bilo v Kropi vzpostavljeno že pred drugo svetovno vojno. Leta 1945 je v Kropi začela delovati industrijska kovinarska šola, vajence pa je začela sprejemati tudi umetno-kovaška delavnica. Po njeni ukinitvi je tovarna Plamen leta 1951 ustanovila šolo za umetno-kovinarstvo z umetno-kovaškim, graverskim in cizelerskim oddelkom. Joža Bertoncelj je na tej šoli do leta 1953 poučeval kovaško tehnologijo. Večina njegovih učencev pa se je leta 1956 zaposlila v samostojnem podjetju UKO Kropa. Že kmalu po drugi svetovni vojni je Bertoncelj začel stremeti k samostojnemu ustvarjanju. Leta 1951 je bila v Ljubljani ustanovljena umetniška zadruga, kjer so razstavljali člani društva za dekorativno umetnost. Član tega društva, ki je bilo predhodnik Društva likovnih umetnikov Slovenije uporabne umetnosti, današnjega Društva oblikovalcev Slovenije, je bil tudi Joža Bertoncelj. Na prvi društveni razstavi oktobra 1951 se je predstavil s kovanim zmajem. Zmaj je še danes del podobe Ljubljanskega gradu. Na grajski vhod ga je leta 1953 umestil arhitekt Boris Kobe, ki mu je bila v 50-ih letih 20. stoletja zaupana prenova gradu in ureditev grajske restauracije. S kovanimi deli se je Bertoncelj predstavil tudi na društvenih razstavah leta 1953 v Moderni galeriji, leta 1955 v Jakopičevem paviljonu in leta 1959 ponovno v Moderni galeriji. Kovane mreže, lestenci in svečniki z bogato ornamentiko, maske in ovnove glave, skrinje v železu in bakru, plastike, ki z motiviko posegajo izven realnega sveta, zlasti kovani zmaji, nagrobniki, vezani na izročilo podeželskih nagrobnih spomenikov 19. stoletja, ter kovana razpela velike ekspresivne moči. To je zapuščina kovaškega mojstra Bertonclja
iz obdobja po drugi svetovni vojni, ko je ustvarjal najprej v Kropi v okviru tovarne Plamen, nato v delavnici na Metalurškem inštitutu v Ljubljani, po letu 1955 pa v Kamni Gorici in nazadnje spet v Kropi. Izbor kovanih umetnin je leta 1975 poklonil Kovaškemu muzeju. Od takrat njegova dela v muzeju predstavljajo posebno zbirko. Večina kovanih del, ki so nastala v mojstrovem zrelem obdobju, je monumentalno zasnovanih. Zlasti to velja za masivne svečnike in kovane okenske mreže. Slednje z raznolikostjo ornamenta, uglašenim z naravo železa, predstavljajo enega od vrhuncev njegovega kovaškega opusa. Enako velja za kovane plastike, zlasti za rustikalno oblikovane kovane zmaje ter ovnove glave in maske, pri katerih je uporabljal zahtevno tehniko kovanja v negativu. Med letoma 1953 in 1955 je Bertoncelj koval na Metalurškem inštitutu v Ljubljani. Prvi direktor je bil Ciril Rekar, ki je bil vse od leta začetka delovanja inštituta pa do leta 1966 direktor inštituta. In v tem obdobju, začetnem obdobju, je bil Rekar eden tistih, ki tudi odkril oziroma bil prisoten pri te slovenski talilni peči v Kropi in tu je navezal stike oziroma spoznal Jožo Bertonclja in ga potem povabil na inštitut, kjer je on imel to plodno ustvarjalno obdobje. Ni zapisal čisto jasno, ali je bil zaposlen na inštitutu, najverjetneje je on samo imel na voljo prostore oziroma delavnico, kjer je bila ta mehen plavš in tudi ta odprti ogen oziroma odprto ognišče, kjer je lahko izvajal to svojo kovaško dejavnost. V tem obdobju je Bertoncelj izdelal precej teh kovanih izdelkov za pisarno direktorja Cirila Rekarja, od tega podnožja nog za pisarniško mizo do razne vitrin in pa lestencev in svečnikov in tako naprej. Te umetniški kovaški izdelki so narejeni iz konstrukcijskega jekla, to je običajno jeklo z 0,2% ogljika, mehnim količino ostalih legirnih elementov. To se kuje in potem v vročem stanju se to pomaka v kombinacijo emulzije, barve, kjer nastane ta zaščita, ki je kombinacija različnih oksidov in daje to značilno črno barvo. Temu danes rečemo broniranje. To je korozijska zaščita in hkrati daje tipičen mat sijaj tem kovanim izdelkom. Delo Joža Bertoncelja je tudi povezano s sodelovanjem dveh univerz, Univerze v Ljubljani in Tehnične univerze Klausel iz Nemčije. V začetku 50-ih let je profesor Ciril Rekar spoznal profesora Vilja Olsna iz Tehnične univerze v Klaustelu in po nekajletnem sodelovanju je leta 1956 skupaj s kolegi rodarji obiskal Tehniško univerzo v Klaustelu in postavil temelje večletnega, tako rečemo več desetletnega, uspešnega plodnega sodelovanja med obema univerzama, še posebej med Fakulteto za naravoslovje in tehnologijo oddelka in oddelkom za materiale in pa metalurgijo. Profesor Ciril Rekar je takrat kot protokolarno darilo podaril Tehniški univerzi v Klaustelu delo Joža Bertoncelja, listenec, ki še danes krasi avlo Metalurškega inštituta na Univerzi v Klaustelu. Vrhunec Bertoncljevega plastičnega ustvarjanja v tem obdobju predstavlja kovana mojstrovina, spomenik Obtožujem, posvečen žrtvam delovnega taborišča Ljubelj Jug iz časa druge svetovne vojne. Območje nekdanjega koncentracijskega taborišča Ljubelj, podružnice uničevalnega koncentracijskega taborišča Mauthausen, ki ga je ustanovila nacistična Nemčija, danes predstavlja mesto spomina in upomina na vojne grozote,
ki so se pod okrutno roko okupatorja dogajale med 3. junijem 1943 in 8. majem 1945. Leta 1954 so žrtvom taborišča in v pomin bodočim generacijam, da se kaj podobnega ne ponovi več, postavili spominsko obeležje, ki ga tvori jeklena kovana skulptura trpečega jetnika, obkroženega s lakovanimi potmi in 5 zidanimi stelami. Celovito podobo spomenika je zasnoval arhitekt Boris Kobe, jekleno kovano skulpturo pa je na Metalurškem inštitutu v Ljubljani izdelal kroparski kovaški mojster Jože Bertoncelj. Po besedah Kobeta spomenik predstavlja tesnobo do kosti izmozganega ujetnika, 5 kamnitih stel pa gore, ki se ga oklepajo in se razmikajo v zvezdo, ki s svojimi kraki prične boste iz stal. Osrednja 285 cm visoka in 118 kg težka kovana skulptura je konzolno nameščena na kamnit zidan podstavek premera 124 cm in višine 95 cm. Konstrukcija skeleta se stoji iz 11 kovanih elementov, ki so med seboj spojeni z 20 jeklenimi kovicami ter 2 kovičnima zvezama, ki z osnovo tvorita inovito vez. Izjemna vrednost Bertoncljeve skulpture je pri konzerviranju terjala natančno in dolgotrajno delo. Pri posegih, ki sem jih opravljal, me je vodila pieteta do spomenika in spomina na grozote druge svetovne vojne. Bertoncljevo delo predstavlja bolečine internirancev, ki so v nemogočih razmerah podhranjeni in prezebli ter ves čas ob grožnjah smrtjo v suženskem delu gradili ljubelski predor. Območje taborišča je razglašeno za kulturni spomenik državnega pomena. Urejevalec območja je pod okriljem občine Tržič Tržiški muzej, ki je leta 2015 v sodelovanju z Zavodom za varstvo kulturne dediščine območje enote Kranj poskrbel za celovito konzerviranje in restauriranje spomenika. Jaz mislim, da je Bertoncelj velik fenomen, ki je povzdignil kovaštvo na višji nivo, tudi, bi rekel, lahko zaradi Plečnikove šole. Ker že Plečnik je polagal veliko v to, da so njegovi učenci poznali vse materiale. To je prinesel iz Prage in to so povzeli nekateri njegovi boljši učenci, med katere je sodil tudi Boris Kobe. In tukaj vidimo tudi nekaj več, nekaj podobnega, kot vidimo pri spomeniku na Ljubelju, kjer gre v bistvu za en kamnit cvet in iz tega cveta se v sredini dviguje okostnjak. Ta okostnjak je optimistično slovenski, ker če primerjamo to z Zadkinovim kipom v Rotterdamu, ima Zadkinov kip prazno srce, če pa pridemo k Bertoncljevemu okostnjaku, vidimo, da ima stilizirano kovinsko srce ohranjeno. Za Ljubljano pa gre še za preplet večjih zadev. Kajti tukaj ne gre samo za Borisa Kobeta, gre tudi za dediščino, ki se je rojevala pa razcvetela v Kropi, vezana na Lizo Hribar in na vse tisto, kar je vplivalo na to, da se je Bertoncelj razvil že iz predvojnega odličnega kovača v človeka, ki je simbolno upodobil ne samo ljubljanske zmaje, ampak zmaje na prav določeni lokaciji, kjer lahko posredno spominjajo na vse tisto, kar je okoli Krope ali pa najširše v Sloveniji, vse do Bohinjske Bistrice, ker mi smo na bregu, kjer je največja palača Zoisova palača in vemo, da je Zois razvijal železarstvo na Gorenjskem. Na drugi strani gre pa tudi za to, da so takrat unikatno delali opremo za staro Ljubljano. Nekaj te opreme se je že žal izgubilo, gre zlasti za posamezne detajle svetilk in neke kovane okrase, ki so bili pri posameznih detajlih. Ohranilo se je pa nekaj teh zmajev in zanimivo je, da sta arhitekta, ki sta preurejala na zadnje breg, to sta bila zakonca Vozlič, tako kot zahtevala, da naj te zmaji ostanejo na lokaciji. In večina se jih je ohranila, nekaj seveda
jih je v toku zgodovine ali pa zaradi arije izgubljeno, ampak tukaj ne gre zgolj za neko dekoracijo, ampak gre dejansko za izjemen likovni poudarek nekih vogalov v Ljubljani, ki praktično plemenitijo to Ljubljano enako kot vodnjak, ki ga je tudi Boris Kobe dal prestaviti na to lokacijo. Zadnje obdobje mojstrovega ustvarjanja v železu je bilo vezano na kropo. Mojster je tu nadaljeval s kovanjem tehnično in ornamentalno zahtevnih del, vse pomembnejšo vlogo je dobivala samostojna plastika. Med letoma 1966 in 1972 je imel več samostojnih razstav na Jesenicah ter v Kranju, v Radovljici in Kropi. Za svoje delo je bil leta 1969 nagrajen s Prešernovo nagrado gorenjskih občin. Leta 1974 pa je na mednarodnem obrtnem sejmu v Münchnu za moderno zasnovano kovano plastiko Kristusa na križu prejel zlato medaljo. Njegova dela se danes nahajajo v več državah na različnih kontinentih. Nekateri ključni eksponati so se ohranili v Kropi, v zbirki Kovaškega muzeja in v zasebni lasti. Kovaški mojster Joža Bertoncelj je izhajal iz resničnega poznavanja narave železa. Njegova dela poskušajo biti knjiga kovaške umetnosti, ki je ostala mojstrova velika, a neizpolnjena želja. V Bertoncljevih kovanih umetninah se tradicionalno umetno kovaštvo prepleta s sodobnim oblikovanjem in osebnim pristopom. Kovaški opus mojstra Joža Bertonclja predstavlja izjemno zapuščino umetniškega oblikovanja železa v Kropi v preteklem stoletju in je pomemben del slovenske kulturne dediščine.